Že prvi dan zbiranja prijav za letovanje otrok v Poreču, na katerega so starši in otroci v Mariboru čakali že vse od srede aprila, je prijav precej. Sem se odločila letos, da sem šla takoj prvi dan, kak je bilo možnost zaradi tega, da otrok gre v prvo izmeno, v katero si želi na Pohorje. Danes, ko bo zdaj prvič šla sama, ne, in zdaj vidimo, pa gre s prijateljcami, pa tam bo spoznala nova prijateljstva. Jaz upam, da bo to to. No. Na letovanje v Poreč že nekaj let odhaja 11-letna Kim. Lani, predlani velikokrat. In kako je? Brede. Se že veseliš poletja? Ja. Če se zdravi otroci veselijo letovanja, se ga bolni, ki ga potrebujejo še toliko bolj. Bolnih oziroma bolehnih otrok je v Podravju kar 1935. Sredstvi, ki jih ima ZPM trenutno na voljo, strani občin in donatorjev, jih lahko letuje k večjemu tretjina. Res je, da smo v minulem tednu spremenili termin. Planirano je bilo, da bo zdravstvena druga izmena. Spremenili smo ga torej v tretjo izmeno. Na ta način smo zamaknili odhod otrok na zdravstveno letovanje za 11 dni. Na ta način smo poskusili tudi doseči, da potem, ko bo razpis, ko bo znani rezultati razpisa, da bo lahko več staršev imelo možnost, da se otroci vključijo v zdravstveno letovanje. Ali bo zdravstvena zavarovalnica sofinancirala letovanje, bo znano po 30. maju, ko bo v predlogu sofinanciranja v višini 2 milijonov evrov odločal njen upravni odbor.